Sprejeli dva reaktor operaterja, en skrbi za reaktor in umorne sisteme reaktorja, drugi skrbi za sekundarne sisteme. Na tem mestu je glavni operater, ki koordinira njuno delo in delo lokalnih operaterjev. V ozadju imate sedi operater ostalih sistemov, ki se skrbi za sisteme, ki so v ozadju. In na teh mestih je mesto vodje izmene, ki je hkrati tudi direktor za blagovanje primerov izrednega dogodka, tudi dokler do vzpostavitve tehničnega podpornega centra deluje kot direktor za blagovanje izrednega dogodka. In na tej strani inženir izmene, ki skrbi za neodvisno podporo in verifikacijo vse, kar se izvaja v teku blagovanja na zgodaj. Normalno inženir izmene seveda ni v tej poziciji, vodje izmene normalno je v poziciji v drugi sobi. Malo se meni je spoštalo na tudi pa iz glavnih operaterjev in treh licenciranih operaterjev plus lokalni operaterji, ki imamo v postroju v elektrarni.